Sveže tiskan Svet 24 prinaša. Cerarja grabi panika, bo ostal že brez tretjega gospodarskega ministra. Razkrivamo, komu se smeji in kdo bo masno zaslužil po padcu nove KBM na stresnih testih. Žalostno, Marija in njena dojenčica umrli na porodni posteli. Slovenija na Eurosongu šokirala svojo predstavnico. Končno smo med favoriti. Svet 24. Od ponedeljka do sobote. Za naročnike samo 70 centov. www.svet24.si